Projekt Literature na cesti letos poteka že tretjič zapovrstjo in je še bolj izobraževalno naravnan, kot je bil poprej. Koncept gre iz te preproste intervencije v prostor, ker smo samo brali na ulici, nekako do neke bolj izobraževalne vsebine, bolj namenjene mogoče mlajšim in nekako, da se dejansko pripravi nekako ura slovenskega jezika nekje malo bolj zanimivo kot v razredu. Letošnja osrednja nit temelji na mladinski literaturi, ki nagovarja mlade bralce. Prav osveščanje in vzpodbujanje v duhu, če berem mlad, imam vse življenje literaturo rad, pa je ključnega pomena pri tem, ali bodo mladi radi brali in bodo literaturo vzljubili. Če v teh odraščajočih letih, ko oni sprejemajo informacije o svetu in vsem, kar pravzaprav ta svet sestavlja in obdaja, dobijo pozitiven vtis o literaturi, če se navadijo brati in jemljajo literaturo kot del svojega vsakdanjega življenja, potem se tudi ni zabati za neko ohranitev literarne dediščine, pa nadalje tudi za vso življenje, ki ga ta prinaša. Zgodbo iz otroštva je osnovnošolce, ki so tudi sami prebirali svoje zgodbe, nagovoril pesnik in pisatelj Feri Lajnšček. Moje otroštvo je zaznamovano s tem, da sem odraščal v zelo revnem okolju, ker ni bilo vseh teh nekih medijev, ki so danes prisotni in tudi nek knjig. Sta bila pa oče in mama res sjajna pripovedovalca. Oče je bil tak ljudski pripovedovalec, ki je vsega znal narediti zgodbo. Mama je pač bolj govorila stvari, ki jih je kdaj slišala, ampak prepričan sem, da me je to že zgodaj v otroštvu iniciralo za zgodbe in seveda zaradi tega to otrokom pripovedujem. Feri je dokaz, da se branje da vzljubiti na tisočero načinov. Tudi brez elektrike, radija, televizije ali knjig sta starša s pripovedovanjem v njegov vsakdan prinesla zgodbo. Tisto najbolj življenjsko in hkrati najpomembnejšo. Ljudska univerza Ptuj vsako leto organizira regijski posvet, teme pa izberajo glede na aktualno situacijo, ki vlada. Tokrat so izhajali iz naveličanosti, kakšen negativizem in apatičnost sta prisotna v družbi. Se zavedamo, da je gospodarska kriza, vendarle želimo to preseči z svojimi dejanji, s povezovanjem med delodajalci, med tistimi, ki ponujamo svoje znanja, svoje spretnosti in pa med snovalci regionalne in pa nacionalne politike. In s tem namenom smo organizirali današnji regijski posvet, da ravno vse malček presežemo in vlijemo optimizem, pa tudi, da pridemo do konkretnih zaključkov in pa nalog, kako skupaj povezani premostiti te razlike in pa težave, ki nastajajo v našem regionalnem okolju. Časi so res da težki, a nam lahko prav pridobitev nekih novih znanj in spretnosti olajša vključitve na trg dela in nam odstre neke nove možnosti. Ni vedno enostavno, zato je včasih treba kar kombinacija različnih oblik izobraževanja tečajev, da potem odrasel postane lažje zaposljiv ali da se lažje prezaposli. Tako da v tistih znanj, ki so potrebne z vidika poklica, ki ga nekdo upravlja, kot tudi mogoče nekaterih drugih za boljšo komunikacijo, tudi za neko osebno rast. Ker smo Slovenci majhen narod, nam po besedah župana doktorja Štefana Čelana kaj drugega kot to, da se osredotočimo na znanje, sploh ne preostane. Mi nimamo niti nekih velikih rudnikov in surovin, niti nimamo nekih velikih podjetij, ki bi znala proizvajati vrhunsko tehnološko opremo in torej vse, kar nam ostane, je seveda nekako izuriti čim več Slovenk in Slovencev, da bomo znali po domače povedano prodajati pamet. V tem sodobnem času govorimo, kako smo družba znanja, a se bo treba s konkretnimi dejanji tej družbi približati. Strategija Evropa 2020 nam narekuje neke smernice, ki bi naj Evropo prvič potegnile iz krize, drugič pa potem nekako ustvarile nek prostor, v katerem bi bila, se pravi, naša družba zmožna tudi nekega napredovanja in konkurenčnosti na globalnih trgih. Seveda je to tesno povezano z tem, da bomo tudi v resnici in v realnosti približali se tem zakonitosti,
tem, ki jih družba znanja narekuje. Ob formalnih znanjih se bomo v prihodnje morali prilagoditi temu, da družba znanja narekuje tudi vseživljenjskost učenja, nenehna izpopolnjevanja, poznavanje informacijsko-komunikacijskih tehnologij in še številne druge kompetence. Panorama, nekoč prostor, kjer se je intenzivno ukvarjalo z gojenjem jabolk, je danes samo še bled odsev urejenosti. Problemi so se pričeli z denacionalizacijo, danes pa je lastnik sklad kmetijskih zemljišč, ki zemljišče daje v najem. Kar se tiče sedanjega najema, je situacija taka, da je za polovico tega kompleksa najemna pogodba za zasebnikom že potekla in to polovico smo dobili sedaj mi v najem. Druga polovica tega kompleksa se pa pri zasebniku izteče za koncem tega leta in potem bomo postali mi najemnik celotnega kompleksa in si bomo seveda prizadevali, da se ta zadeva čim prej brezplačno prinese v uporabo mestne občini Ptuj. Saj gre za izjemno arheološko najdišče, za katerega je po županovih besedah popolnoma nesmiselno, da se kategorizira kot kmetijsko zemljišče prve kategorije, saj leži sredi urbanega naselja, pa čeprav občina na tem območju ni nikoli načrtovala kakršnekoli gradnje. Kar bo zdaj potrebno z naslednjim letom narediti je to, da se bomo na nek način v občini skupaj z javnimi službami lotili sanacije tega hriba, torej pomeni vsaj neko urejeno košnjo, neko smiselno obrezovanje teh dreves in tako dalje, dokler seveda ne spremenimo prostorskega akta in to kmetijsko zemljišče spremenimo v etnološko-arheološki park. Župan pa je že v času vodenja Bistre pripravil projekt, v katerega še zdaj močno verjame. Da bi tukaj na tem panoramskem hribu poskušali v prihodnje izvesti arheološka izkopavanja. Tisto, kar bi našli, bi pustili in sito v preostalem delu, kjer pa arheologije ni, bi pa poskušali seveda tukaj postaviti etnološki park, kjer bi iz celega sveta pripeljali velike skulpture kurentopodobnih likov. Okrog vseh teh likov bi zasadili cvetje in drevje iz držav, odkoder to prihaja. In tako bi dobili zanimivo vsebino, kjer bi se dediščina celotnega sveta razstavljala skupaj z dotično botaniko na enem prostoru, kar bi nedvomno bila turistična ponudba najstarejšega slovenskega mesta brez primere. Društvo Poetovijo 69 je najbolj prepoznavno po izvedbi rimskih iger in za še uspešnejše delovanje društva na različnih področjih so v samem središču Ptuja v Kremljevi 4 odprli nove prostore. Nove prostori društva Poetovijo 69 niso namenjeni samo druženju članom ali pa za kakšne sestanke in vse ostalo, ampak bodo prostori odprti vse dni v letu. V prvem delu bodo namenjeni tudi obiskovalcem, turistom, si bodo lahko ogledali določene izdelke iz gline, ki bodo tudi na voljo za naprodaj oziroma za nakup. V uradnem delu otvoritve so navzoče nagovorili Markus Antonius Primus, predsednik društva Poetovijo 69 Andrej Klasinc, podpredsednik Federacije evropskih karnevalskih mest Branko Brumen in ptujski župan dr. Štefan Čelan. Slednji je bil zelo zadovoljen, da se je v starem mestnem jedru uredil novi prostor, ki bo zaradi svoje zgodovinske tematike zelo zanimiv tako za domačine, kot tudi za tujce. S tem odprtjem teh prostorov se je res odprlo za eno turišče, kjer se bodo družili od najmlajših generacij do najstarejših generacij. In tam, kjer so ljudje, tam se stvari dogajajo. Sami objekti seveda nemo stojijo, pričajo nek čas zgodovinski, ampak brez človeka se stvari ne dogajajo. Zato torej hvala za čudovito idejo, za čudovito rešitev in prepričan sem, da bomo o rimskih igrah še veliko slišali, veliko govorili, veliko pisali. Sami prostori so zanimivo urejeni. Nove prostore seveda smo opremili staro in novo, bi temu dejali. Kot sem že dejal, ogromno imamo izdelkov glinenih in vse ostalih, kako seveda so živeli stari Rimljani. Opremljeno pa je tudi multimedijsko, pomeni z novimi pristopi, z projekcijami, z določenimi filmi, ki jih imamo, seveda bodo naši gostje si lahko ogledali in pa seveda Ptujčani, kako je nekako bilo življenje pred 2000 leti v starem Rimu, ko je res bil Poetovijo mogočno mesto.
Zelo zanimiva postavitev in zelo zanimiva torej, vsebina. Prostor je hkrati razstavni prostor in hkrati je tudi delovni prostor, kjer se lahko vsak, ki vstopi v ta prostor, tudi aktivno vključi v rimsko razmišljanje in v rimsko ustvarjanje. Zelo dobra ideja. Društvo za rimsko zgodovino in kulturo po Edobijo 69 se vključuje v Federacijo evropskih karnevalskih mest. Čem pa pravzaprav Ptuje v evropskem prostoru prepoznal, če ne, potem vemo, kaj je pomenila Petoviona in preko rimskih iger obujemo prav to, ta pomen in to veličino pravzaprav Ptuja v širšem evropskem prostoru in teh 9 ali 12 tradicionalnih avtohtonih pustnih likov, ki jih imamo na tako skoncentriranih, na čelo s Kurentom, na skoncentriranih tako malem prostoru, recimo cela Francija jih nima toliko. Mogoče se sami niti ne zavedamo tega bogatstva, ampak preko te evropske dimenzije, ki je tudi znotraj Evropske federacije karnevalskih mest se bolj pomembna, kurentovanja in pa tudi rimskih iger, verjamem, da bomo še dodatno uveljavili pomen Ptuja v širšem slovenskem in evropskem prostoru. V prostorih društva razstavlja akademski slikar Tomaž Plavec s postavitvijo najnovejših grafik jedkanic iz ciklusa Ptuj. Že kar 21 let se Ptuj kot karnevalsko mesto vključuje tudi v Združenje Federacije evropskih karnevalskih mest, FEK. Na čelo nacionalne sekcije je bil 21 let Branko Brumen, ki je v tem letu postal podpredsednik federacije, zadolžen za osrednjo in jugovzhodno Evropo. Za novega predsednika FEK Slovenija pa je bil nedavno izvoljen Andrej Klasinc iz društva Petovijo 69, društva za rimsko zgodovino in kulturo Ptuj. No, seveda mi funkcija pomeni veliko čast, kajti po 21 letih delovanja gospoda Brumna na tem področju je on šel za stopničko više na evropsko raven, je pa tudi pozitivno, tako smo se nekako tudi dogovorili in to je bil eden od mojih nekako pristankov, pogojev, da seveda se še gospod Brumen maksimalno vključuje v delovanje. Je pa nekaj res, da funkcija predsednika na slovenskem nivoju definitivno mora ostati na Ptuju in to je bilo tudi tisto pozitivno in pa odločitev, zakaj sem tudi sprejel te stvari in želim v naslednjih letih kar nekaj uvesti nekaj novosti, razširiti zadeve in še bolj predstaviti združenje, Evropsko združenje karnevalskih mest v Sloveniji. Na Klasinčevo izvolitev je seveda vplivalo tudi dejstvo, da se je na njegovo stran postavil dosedanji predsednik FEK-a za Slovenijo, Branko Brumen. Da sem si kot ustanovni predsednik pridržal pravico predlagati kandidata, kar je bilo potrebno skladiti najprej na ravni Sveta princev karnevala in na Ptujski, kakor predvsem tudi z drugim 12 člani karnevalistov v slovenskem prostoru in moram reči, da tako na predsedstvu, ki sem ga sklical, kot na samem srečanju v Dobovi, je bil Andrej Klasinc soglasno podprt. Klasinc je sicer zaupanje organizacije zaslužil tudi z večletnim članstvom v konzorciju Kurent, častnim članstvom v svetu princev karnevalov, vodenjem rimskih iger ter večletnim aktivnim sodelovanjem v lokalnem, državnem in mednarodnem turističnem prostoru. Brumen pa se je tako po 21 letih poslovil iz te funkcije. Tudi na slikah se vidi, da je čas naredil svoje. Tisto, kar pa je, se mi zdi še bolj pomembno, da se tudi nesporno v tem času tudi zaradi članstva Evropske federacije karnevalskih mest izmenjavo izkušenj, skupin in še česa, tudi likom princa karnevala, ki izhaja iz tega prostora, nesporno uveljavil in utrdil v slovenskem prostoru kot slovenska pustna prestolnica in tudi v evropskem prostoru kot evropsko karnevalsko mesto. Po storjenem v preteklosti je jasno, da ima Klasinc lepo zapuščino svojega predhodnika, ki jo bo s svežimi idejami še nadgradil. Predstaviti drugim mestom, kaj lahko še uredijo. Imamo veliko slovenskih mest, ki bi seveda lahko v poletnem času začele nekako graditi na poletnih tematskih karnevalih. Kaj o tem bodo si seveda zbrali sami, ampak enostavno bomo jim poskušali predstaviti model, kako v 2-3 letih izgraditi eno veliko prepoznavno prireditev in seveda nekako predstaviti in pa razširiti članstvo naših seveda slovenskih mest v Evropskem karnevalskem združenju.
Mestna občina Ptuj načrtuje preureditev pokopališča na Volkmerjevi cesti v spominski park. Svojce pokojnih obveščajo, da ukolikor želijo premestiti posmrtne ostanke, naj to sporočijo do 15. decembra na oddelek za gospodarske javne službe, investicije, kakovost in gospodarstvo. V tej prvi fazi želijo dobiti osnovni vpogled ali informacije o številu zainteresiranih, ki se bodo odločili za prekop in bodo glede na te podatke lahko pričeli z nadaljnimi postopki in deli povezanimi s preureditvijo pokopališča. Ta informacija bo koristna pri pripravi občinskega podrobnega prostorskega načrta za ureditev mestnega pokopališča. Ta postopek priprave pa med drugim tudi zajema javno razgrnitev, kjer bo možna udeležba še enkrat vseh svojcev. Glede na dejstvo, da je na starem tujskem mestnem pokopališču pokopanih kar nekaj tujcev in tudi zaradi trenutne težke finančne situacije, prav gotovo ne bodo premestili vseh posmrtnih ostankov. Zato nameravajo v novem spominskem parku postaviti poseben spomenik. Najverjetneje bo del nagrobnih spomenikov ostal, kot del mestnega parka, če pa ne kot cel spomenik, pa vsaj ime na nekem skupnem obeležju. Sam postopek preureditve pokopališča na Volkmerjevi cesti na Ptuju bo trajal najverjetneje kar nekaj let. Če bo šli načrti gladko, nekje podroben občinski prostorski načrt se sprejema recimo nekje pol leta, tako da mogoče ne vem, tekom drugega leta, proti koncu drugega leta, bi se začelo najverjetneje lahko prazniti, da bi se potem v 2014 lahko že kaj konkretnega zgodilo. Dodatne informacije in pojasnila o premestitvi posmrtnih ostankov iz ptujskega starega pokopališča lahko dobite pri Ivanu Stopalniku na mestni občini Ptuj na telefonski številki 02-748-2967. Razstava v Miheličevi galeriji je postavila na ogled izbor del iz zgodnjega grafičnega opusa Oskarja Kokoške, osvetlila pa je tudi njegov vpliv na ustvarjanje Jana Öltjena in Elze Öltjen Kazimir, porodu Ptujčanke. Gre za razstavo zgodnjega Oskarja Kokoške in sicer prerastavljene so grafike in tiski. Nekje od njegovega začetka ustvarjanja s prvimi deli za Dunajske delavnice, to so kartice, in pa končuje se razstava nekje okrog leta 1920. Oskar Kokoška je ena najvidnejših osebnosti evropske likovne umetnosti 20. stoletja in vse do 20. let so ustvarjalec ekspresionistične smeri. Ta dela, ki jih imamo, tudi segajo delno v to obdobje. Se sem rekla, začetna dela, kjer se še vidi vpliv secesije, Klimta, dekorativnosti in pa potem, ko že gre v to smer ekspresionizma. Njegovo življenje je bilo razgibano in polno srečanj, ki so ga bolj ali manj zaznamovala. Obenem pa je tudi on zaznamoval poti številnih sodobnikov. Glede na težo avtorja je seveda vprašanje, ali je sam Ptuj pripravljen na tako pomembne in velike razstave. Zagotovo je mesto z svojo kulturno dediščino ambient, kjer bi se lahko takšne ali še večje, bolj vrhunske dogodke odvijali v naše mesto. Potrebno bo pa poskrbeti seveda za ustrezno infrastrukturo, kajti če želite prirediti neko razstavo, ne vem, Salvadora Dalija in tako dalje, ne, potem so seveda svetovni standardi tisti, ki definirajo infrastrukturo. In jaz upam, da bomo v prihodnjih letih nekako zmogli in našli neke ustrezne infrastrukturne rešitve, vse ostalo namreč imamo. Razstava, ki je na ogled v že omenjeni Miheličevi galeriji, je plod sodelovanja Avstrijskega kulturnega foruma, Univerze za uporabne umetnosti Dunaj, Zavoda Maribor 2012, Evropska prestolnica kulture ter Pokrajinskega muzeja Ptuj-Ormož. Z razstavo v prenovljeni konjušnici, katero je pokrajinski muzej Ptuj-Ormož k življenju ponovno obudil v letošnjem letu, ta zavod dokazuje, da je leto EPK 2012 vzel resno, vsaj glede števila dogodkov, pa čeprav za večino teh niso sofinansirani strani Zavoda Maribor 2012.
Mi smo resno vzeli duh EPK-ja, vedeli smo, da nismo ravno prestolnica EPK-ja, da smo morda malo na obrobju, ampak to nikakor nas ni zaustavilo v tem, da ko sem že v začetku leta povedal, da smo pripravili celo vrsto projektov, večina teh finančno ni bila pokrita, ampak to sploh ni pomembno. Pomembno je namreč naslednje. Da smo resnično pripravili in izbrali takšen program, ki je zanimiv, da smo dali ljudem priložnost, da pokažejo svoje znanje, inovativnost, tudi voljo in ena izmed takih razstav je tudi ta razstava Kozolci na Slovenske. Pri razstavi gre za vrhunsko delo maketarja svetovnega formata Franca Pogačarja. Prvo, kar se, ko se maketa, mislim, ko Kozolc vidim, da je zanimiv za maketarsko delo, ga grem pogledat, potem ga ocenim, ga premerim, ga pogledam, kakšne je sestavine, mislim, les, kakšen je les. Se tudi pri maketi uporablja iste vrste lesa, kot so pri originalu, zato je izdelava takšne makete dolgotrajna. Kozolc, da ga pa izdelam, pa to traja nekje okrog 9 do 10 mesecev. Odvisno od zahtevnosti kozolca, od velikosti in pa seveda tudi od materijala lesa, kakšen les je. Posebno pa kritina. Če je večji kozolc, kritine je več in te kritine vse ročno delam. To je vse ročno, absolutno ročni izdelek. No, in če določeni kozolci imajo tudi po 10.000 do 12.000 komadov opeke. V nekdanji grajski konjušnici je na ogled 17 kozolcev, tako imenovanih doplerjev, sicer pa ima Pogačar stalno razstavo tudi v Tehniškem muzeju Bistra na Vrhniki in v Tavčarjevi zbirki. Tujčan Aleks Mesarič je že 5 let član različnih slovenskih reprezentancov v lovljenju rib s plovcem. Ob koncu meseca julija je potekalo svetovno prvenstvo v ribolovu v Sevnici, kjer je med mladinci osvojil 4. mesto. To je super, res da tisti gre nek priokus, ne? Niso stopnička, ampak to je najboljši rezultat v zgodovini slovenskega ribolova, tako da sem zelo vesel. Kaj je zmanjkalo za kakšno medaljo? Malo športne sreče. 17-letni tekmovalec je tako slovensko ekipo, ki je osvojila 7. mesto, kot tudi posamezno lovil ribe zelo dobro. Dvakrat sem bil drugi v sektoru na svetovnem prvenstvu, to je zelo, zelo velik uspeh. Po večini svetovnih prvenstv bi sem bil za 4 kazenskimi točkami med 1. in 3. Žal se to ni zgodilo. Rezultat je dober, ampak tako sem že, da jel je en grenek priokus, ampak gremo naprej. Aleks Mesarič je član ribiške družine Ptuj. On je naš najbolj perspektiven mlad ribič. Mislim, da živi za ribolov, kar je pa predpogoj in on dejansko je zelo dober ribič. Ne? Glede na to, da ima očeta zadaj, ki je ravno tak zagrižen in pa odličen ribič in pa brata in vsi skupaj že zdaj so dosegali zelo dobre rezultate in mislim, da bo še boljše v prihodnje. Mladi ribič je do sedaj bil že 2-krat mladinski državni prvak Slovenije, prav tako pa je dobro nastopal tudi na ostalih domačih in mednarodnih tekmovanjih. Sam veliko vadi in ima v prihodnosti zelo visoko postavljene cilje. Ja, definitivno osvojiti v Sloveniji prvo vse, kar se osvoji da v članski konkurenci, mislim, zaradi tega, ker v mladinskih in pionirskih mi je to že uspelo. Potem pa definitivno še izboljša to 4. mesto na svetovnem prvenstvu, torej priti med 1. 3, če pa tudi biti svetovni prvak, pa še toliko boljše. Ob Aleksu je uspešen ribič tudi njegov starejši brat Nec Mesarič, ki je prav tako član slovenske reprezentance mlajših članov do 23. leta starosti. Oba sta na treningu na rogozniškem ribniku v naši ekipi pokazala svoje znanje, prav tako pa sta po končanem ribolovu spustila vse ribe nazaj na svobodo v vodo.